Dobrodošli spet na moj kanal, danes spet igramo Fortnite. Danes sem si kupila ta Hatsune Miku skin. Cause she's so cute. Oh my god, pa dobila sem še tole. Oh my god, I love her. Bom s to igrala. Ok, z Wolverine opremo. Super, na zmago, maybe. Manifestiram. Oh my god. Ta skin je toliko fucking cute, no. Pač, I'm in love. By the way, zdaj sem razmišljala, bi mogoče po dolgem cajtu spet igrala Minecraft. Some kind of sovražim Minecraft at this point. Ne vem več, kaj delati v Minecraftu, tako da pač, ne vem, to ni igra za mene, jaz se je čist Fortnite kid ratala, I don't know. Napišite dol spodaj, če bi vas zanimal Minecraft. Gremo tukaj na bencinsko, to bilo dobro, da dobim avto. Travel distance while airborne. Ok, super, level up. Level 63 sem že, god damn. Boč mi tokrat celo vrata priti do 100-ke. Ker ne vem, če mi je že kdaj. Kak avto tu sploh? Daj mi cash. Hvala. Dobar dan, bojo tukaj jedu, imamo chicken wings. To je to, imamo samo chicken wings. Burger imamo tudi. Imamo burger, ki je snežak v bistvu. Bodo kaj jedu, nobenih strank, brez veze. Metke imamo tudi na prodaj. Najlepša hvala, nas vidi. Bejš ven. No way! Oh my god, jaz imam tako srečo v lifeu. Oh my god. In zdaj bom ful hitro umrla, fix, pač, pa itak nobenega fucking avta ni tu. Damn, a je tukaj zanimivega? Moram odkriti mapo, to je v bistvu danes cilj, da tam del odkrijem. Sam rabim avto, da prijem do tja. Nekdo je tukaj. Please ne me takoj ubiti, ker pač... What? Kaj toliko fališ? A lahko ne, pač. Jebi se. V redu je. Ni ponovadi tak, da... tamle je avto, ok, super. Ampak ni ponovadi tak, da je na bencinski vedno avto, ali what the hell, sem jaz kaj falila. Pa by the way, čisto vsakeč, kaj igram, pozabim pol zamejati barve mojega avta, ki je še vedno tako, ko sem ga imela za Wolverina. Ok, to moram zdaj malo pohiteti. Gremo hitro tja. Kaj je kaj novega? Super! Oh my god. Pa eden je bil tu. Kje je zdaj? Ga zbijem z avtom. Kje si? Ta je šel, to se mi ne da ukvarjati z njim. Jaz imam ful bolj pomembne stvari zala zadelati. Mogoče te pol najdem, pa te pol ubijem. Ja, super. Vse uničiš na poti, fajn. Oh my god, drevo. Oh my god, koliko davč je to, Jesus. Pa ne bi smela tukaj iti, ker zdaj ne morem iti dol, oziroma, a tole laka, ne morem breakati tega. Dobro, razen če drug avto vzamem. Ne se ubiti, ok, super. Oh my god, tam je cesta, ok. Tam se spet nekaj streljajo, ampak ne, not today. Oh my god, what the hell? Podrt most. Super, najdeno. Zdaj pa še sem v Kappa Factory. Whatever that is. Vse ograje zbijem. Just like in real life. What the hell? Zid prehaja. Kaj pa je to? What? What? Kje so še? Zgornjem štuku? Kje pa prijem v zgornjem štuk? Kako prijem gor? What? What? Oh my god, valjda. Ba daj spizdi. Reloadaj. Oh my god, stupido. No, kaj zdaj? Se še odločila, kam boš prišla? Ne. Ok, super. Sicer še kar ne vem, kako prijem gor, pa malo moram pohiteti. Super, orožje, fajna, super, hvala. To pištolo tudi zamenjam, dobro. Predvijem, da mora zid razbiti. I don't know what else to do. Koliko še imam cajta? 30 sekund. Oh my god, kje je še? A sem vse zdaj? Tu so stopnice, da. What? Ok, never mind, očitno sem jih vse pobrala. Sicer ne vem, kaj je to bilo, če kdo ve, naj mi napiše. No idea. Kam pa zdaj naj grem? Nekam sem. Nope. Da se mi ukvarjati s tem, nekdo se strela tam. Aha, tamle so. Super. Oh my god, driving skills non-existent. Všeč mi je, kak zdaj ni snega več tu. Oh my god, it's springtime, čeprav ni še glih. Oh my god, y'all are dead. Kaj je tu polno folka, stvari? Glih, da sem ga falila. Super. Nač, zdaj pa... Až zadela kaj. Oh my god. Super. One down, še ednje. Easy! Aha. Ne! Blizu. Ok, to rabim. Shielde bi bilo fajn malo pobrati. Medkit! Thank you! Oh my god, a resno mora zelo še... Ne. What the fuck?
Ne! Kaj se dogaja? Zakaj je to naredilo? Allah, prosim, ne. Oh my god. Prav zelo mi je ven vrglo igrico. Ok, v redu je, preživela sem. A bi zdaj bežala pred njim ali bi ga napadla? I don't know what to do. Napadla ga bom. Yes! Slay. Fuck, zakaj to ni delovalo? Vse drevesa bom pobdrla, zdaj tu kol. A dej no, nekaj skakat! Hočem... Ne bo šel moj avto. Pust moj avto pri mir. Jaz to znam trobiti. Ne! Sva nisem vedela, da te lahko človek noter v avto zadane. Ok, good to know. I did not know that. Aaaa, pa to baber je šlo. Ok, eno še. Full my blip skin. Slay girl! By the way, danes je bilo malo dolg cajt in sem narisala tale skin, ki ga imam zdajle. Hatsune Miku! Pa še eno sem to narisala. Navadno. Drugač, če hočete kupiti moj art, bom dala Redbubble link dol spodaj, boste si lahko poiskali ovitke za telefone, nalepke, kartice, whatever you want z mojim artom. Tako da, go check out, the link is in my bio. Mogoče bilo dobro, če jaz to na začetku povem, namesto sred videa. Who gives a shit? A me bo kdo objel? Kdo me bo objel? Hey girly! Ne? Ti tudi ne? Okej. Mačo, ojoj, such a cute kitty, ojoj! Ne vem sicer, zakaj to včasih zašteka, pa se vede, kot vsako svojo smer objameta, ampak dobro. Ja! I love it, ki me objamejo nazaj, pač to je, zato igram Fortnite. Kam naj zdaj grem? Prtet mu bo fiks kak ta sword, tako da, ali katana, sorry. Tako da gremo tja. Upam, fajn, noben ga ni tu. A bo tu kaka katana? Ok, and chest. A je to katana? Please, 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 please. V prvo model. V prvo. I'm running away. Ne bom se še delala z njimi. Ok, po drugi strani se bomo srečali, tako da to tudi ni dober. To šlo vzamem in zdaj bežim. Super. Vse imam razen shieldov. Kaj pa je to? Shield bubble. Ok, to je tudi super. Veste tih bubble stvari ne uporabljam, ne vem. Avto. Se že streljajo. Gremo jih poloviti. Kaj streljite se, da vas lahko slišim? Kje ste? Kje ste? Gnide. Vidim jih. Puff. The best. Oh my god, Wolverine! Ojoj! Na, to je v tribute za tebe. Super! Oh my god, hvala! That was epic! Major epicness. Še nikoli nisem srečala nobenega, ki bi bil Wolverine, razen jaz. Jaz sem ful dolgo igrala z Wolverinom. That was fun. Cash! Hvala! By the way, dajte mi povedati, kam imate raj, tete avte ali une G-wagone, ker jaz se ne moram odločiti. Meni oboje amazing. Shieldi. Ok, eni mali shieldi. I guess. This is not what I need! Hello? Hello? Ok, ta igra me presežem, da sovraž. Kam pa naj zdaj grem? Seaport City. Povejte mi tudi, kjer je vaš najljubši area zdajle v Fortniteu. Jaz, po moje, tale Night Shit Forest je amazing. A je kdo tukaj? Hello? Ajde, no, 61, nas je še, ki je zdaj folk? Aha. Kje the fuck me strela za to? What? Zakaj bi to naredil? What the hell? Zdaj mi je zbežal mi je, prav usral se je. Ono video je, da imam to katano, je rekel, nah, I ain't dealing with that shit. Tudi fajn. Mislim, ni zanimivo pol. What the? Ok. Še kar nimam shieldov, what the hell? No, končno, neki. Ni zdaj to, rabim še vedno 10, ampak kako sleda ta most? Skočiš lahko čez. Še ena katana. Tak je bolj polna, ko moja zdaj. Tu je eno umrl, predvidevam. Ja, to je čist polna. 2 lahko imam naenkrat, what? That's awesome. Če sem ena sprazna, imam še vedno drugo. Good, super. Hello. I see you. What? Odkot? Ojoj, ojoj. Ne, ni šans. Dol moram. Ojoj, še en je tu. Ti ne veš, da imam jaz katano, tako da suck my dick.
Ok, kje je še eden? Oh, ne, to ni player. Oh, fuck, ne. Ampak je tule eden player. Ja, fajn, no, drevo mi napade. Brez veze. Konc. To je to za današnji video. Hvala, da ste ga gledali. Upam, da uživate spet v Fortnite videi. Kakor sem rekla, napišite dol spodaj, če hočete videti še Minecraft. Why would you wanna see that? I died, bro. Glavno, to je to. Lepo se imejte, veliko se smejte. Aj, čau.